Komorni studio. Komorni studio. Spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, lepo pozdravljeni ob poslušanju 29. koncerta v Komornem studiu programa Ars Radia Slovenija. Koncert bo v znamenju glasbe za duo violine in klavirja, ki jo bosta igrala izjemna glasbena umetnika, violinistka Oksana Pečeni, ukrajinska Slovenka po rodu iz Kijeva in pianist Denis Masljuk iz Ukrajine, ki že drugo desetletje živi in ustvarja v Sloveniji. Njun koncertni spored z izbranimi deli iz Ukrajine, Poljske in Slovenije bo predstavil glasbo skladatelje od 19. do 21. stoletja. Te skladbe potrjujejo povezanost treh prijateljskih slovanskih narodov, ki si v tem zelo težkem času za ukrajinski narod in Ukrajino ter v zahtevnih razmerah za evropske države in širši svet prizadevajo za umiritev razmer in tudi z glasbo prispevajo za čim prejšnji mir. Koncertni spored je sestavljen in pripravljen posebej za predstavitev v Komornem studiu, kjer bomo nocoj poslušali premierne slovenske javne koncertne izvedbe del ukrajinskih skladateljev Viktorja Kosenka in Miroslava Skorika. Ob teh pa bomo slišali še deli Henrika Vjenjavskega in Janija Goloba. Predstavimo najprej oba umetnika. Violinistka Oksana Pečeni se je rodila v ukrajinski prestolnici Kijevu, kjer se je glasbeno izobraževala na specialni šoli za nadarjene otroke. Leta 1991 se je pri 8 letih z mamo pianistko in očetom violinistom preselila v Slovenijo in Maribor, kjer je nadaljevala šolanje na srednji glasbeni in baletni šoli v razredu svojega očeta, priznanega violinskega pedagoga Tarasa Pečenija. Violino je študirala na Univerzi za glasbo v Gradcu pri profesorju Borisu Kušnirju, nato je študij nadaljevala na Akademiji za glasbo v Ljubljani pri profesorju Primožu Novšaku. Pri njem je leta 2007 diplomirala z odliko in najvišjimi ocenami, za umetniške dosežke pa je prejela študentsko Prešernovo nagrado. Je večkratna zmagovalka na državnih in mednarodnih glasbenih tekmovanjih. Kot solistka je nastopila z Mariborsko filharmonijo, Simfoničnim orkestrom Hrvaške radiotelevizije, Simfoničnim orkestrom RTV Slovenija, z orkestrom solisti Piranezi, Libanonskim komornim orkestrom, Romunskim simfoničnim orkestrom ter večkrat z orkestrom Slovenske filharmonije. Kot koncertna mojstrica je igrala v mednarodnem orkestru No Borders ali orkestru Brez meja, od sezone 2013-2014 pa je koncertna mojstrica Simfoničnega orkestra Slovenskega narodnega gledališča Maribor. Izmed njenih zadnjih pomembnejših solističnih nastopov z orkestrom omenimo njeno izvedbo koncerta za violino in orkester v D-duru Johannesa Brahmsa aprila letos s Simfoničnim orkestrom SNG Maribor pod taktirko Simona Krečiča. Oksana Pečeni pogosto igra tudi v različnih komornih skupinah in manjših zasedbah, od prve skupine Astorpija do sedanjega kvinteta Oksana in Labanda, v triju s klarinetistom Laslom Kutijem in pianistko Akemi Murakami, v dujih s harfistko Anjo Kožuh-Lešnik, pianistom Pavlom Kačnovom na Dunaju, kitaristom Maticem Dolencem in pianistom Denisom Masljukom. Pianist Denis Masljuk se je rodil v glasbeni družini v ukrajinskem mestu Hmelnicki na zahodu Ukrajine, kjer je začel glasbeno izobraževanje. Že zgodaj so prepoznali njegovo nadarjenost, zato je šolanje nadaljeval na specialističnem državnem glasbenem liceju pri glasbeni akademiji v Minsku, nato pa je študiral na Akademiji za glasbo v beloruski prestolnici Minsk. Med študijem je kot solist večkrat nastopil z Državnim simfoničnim orkestrom Belorusije in Državnim simfoničnim orkestrom Ukrajine.
V tistem obdobju je dosegel tudi prve opaznejše uspehe na mednarodnih glasbenih tekmovanjih, in sicer drugo mesto na mednarodnem tekmovanju Irina Cvetajeva v Belorusiji, prvo mesto na mednarodnem tekmovanju Balis Dvarjonas v Litvi in drugo mesto na mednarodnem tekmovanju Vladimir Krajnjev v Ukrajini. Leta 1996 je prejel štipendijo Republike Belorusije za izjemne dosežke na glasbenem področju, ki so mu odprli vrata na Visoko šolo za glasbo Hans Eisler v Berlinu. V istem obdobju je imel več odmevnih koncertov na različnih glasbenih festivalih v Nemčiji in drugod po Evropi. Omenimo še zmagi Denisa Maslijuka na dveh mednarodnih tekmovanjih leta 2005, in sicer Marco Fortini v Bologni in San Nicola v Bariju, kar mu je omogočilo vrsto koncertov po Italiji. V letu 2008 je postal polfinalist mednarodnega tekmovanja Franz Liszt v Utrechtu na Nizozemskem, leta 2009 pa je osvojil tretje mesto na mednarodnem tekmovanju Aleksander Skarjabin v italijanskem Grossetu. Kot solist z orkestrom je nastopil s simfoničnim orkestrom SNG Maribor in z orkestrom Društva prijateljev glasbe Koper. Izvrsten je tudi kot komorni glasbenik v ciklu Carpe Artem, v katerem navdušuje z virtuoznimi interpretacijami različne glasbe vse do sodobnosti. Sodeluje tudi v duih z violinistko Oksano Pečeni, violončelistoma Gorazdom Strličem in Martinom Sekurjem ter violinistko Anjo Bukovec. Z violinistom Zdravkom Plešetom pa je posnel in izdal ploščo z deli za violino in klavir Alojza Srebotnjaka. Od leta 2004 živi v Sloveniji, kjer je profesor klavirja na umetniški gimnaziji v Kopru. Veliko časa posveča tudi skladanju in v svojih avtorskih skladbah izkazuje izjemno poznavanje zvočnih razsežnosti klavirja. Najprej bomo poslušali skladbo poljskega violinista, skladatelja in pedagoga Henryka Wieniawskega, ki je v drugi polovici 19. stoletja slovel kot eden največjih violinskih virtuozov po Paganiniju. Napisal je dva zahtevna violinska koncerta in vrsto drugih pomembnih del violinske literature. Pogosto je izvajal s tehniko vražjega stakata, po njem so poimenovali tudi drugo mednarodno violinsko tekmovanje, ki poteka v Poznanju na Poljskem vse od leta 1952. Henryk Wieniawski se je rodil v judovski družini v Lublinu na vzhodu današnje Poljske. Njegovo nadarjenost za igranje violine so prepoznali že zgodaj in leta 1843 se je začel šolati na pariškem glasbenem konservatoriju pri Lamberu Massarju, ko je imel šele 8 let. Tam je študiral 3 leta, nato se je leta 1849 vrnil in študiral še eno leto. Po diplomi je začel izvajati koncertne turneje, kjer je pogosto igral solistične recitale, največkrat pa ga je na klavirju spremljal brat Jozef. Starša sta nasprotovala njegovi zaroki z Izabelo Hampton, a je takrat napisal delo, ki ga je posvetil Legendo v G-molu opus 17. Starša je to prepričalo, da sta dovolila zvezo in par se je lahko leta 1860 poročil. Na povabilo Antona Rubinsteina se je preselil v Sankt Peterburg, kjer je med letoma 1860 in 1872 poučeval veliko študentov violine, vodil je tudi orkester glasbenega društva in godalni kvartet. 2 leti je nato koncertiral v Združenih državah Amerike, leta 1875 pa je nasledil Henrija Viotoma kot profesorja violine na Kraljevem glasbenem konservatoriju v Bruslju. Njegovo zdravje se je začelo slabšati in ko je leta 1879 nadaljeval s koncerti, so ga morali po enem od koncertov odpeljati v bolnišnico v Odesi. Nekaj tednov zatem je v Moskvi umrl zaradi srčnega infarkta, pokopali so ga v Varšavi. Henryk Wieniawski je bil zelo sposoben violinist, napisal je vrsto pomembnih del za violino, med njimi 2 zahtevna violinska koncerta, 10 etit kapričev, briljantno polonezo opus 4, skerco tarantelo opus 16 in legendo opus 17, ki jih pogosto izvajajo na koncertih. Napisal je legendo za violino in orkester v G-molu opus 17, ki jo bomo poslušali v različici za violino in klavir. Predstavila nam jo bosta violinistka Oksana Pečeni in pianist Denis Maslijuk.
Kot prvo skladbo smo poslušali legendo za violino in klavir v G-molu opus 17 Henrika Vjenjavskega, ki sta jo zaigrala Oksana Pečeni in Denis Masljuk. Posvetimo se zdaj ukrajinski glasbi. Na čelu ukrajinskega gibanja za narodno glasbeno identiteto je bil v drugi polovici 19. stoletja skladatelj Mikola Lisenko, ki velja danes za očeta ukrajinske glasbe. Rodil se je v vasi Hrimki med Kijevom in Dniprom. Veliko navdiha je črpal iz ukrajinske ljudske glasbe in poezije ukrajinskega narodnega pesnika Tarasa Grigorjeviča Ševčenka. Ustvaril pa je obsežen glasbeni opus, ki vključuje opere, orkestrska in komorna dela, zborovske skladbe, samospeve in klavirsko glasbo. Zanimivo je omeniti, da iz Ukrajine izvirajo tudi imenitni violinisti. Oleg Krisa, Bogdan Kotorovič, dolgoletni profesor violine na glasbeni akademiji v Kijevu, Juri Mazurkevič, Isaac Stern iz mesta Kremenec na Poljskem, danes v Ukrajini, David Ojstrah iz Odese in Leonid Kogan iz Dnipra. Med pianisti iz Ukrajine so znameniti Vladimir Horovic iz Kijeva, Šura Čerkaski in Emil Gilels iz Odese, Miša Levitski iz Kremenčuka, Rozina Besi-Levin iz Kijeva, Oleg Majzenberg iz Odese, Heinrich Neuhaus iz Kirivograda in številni drugi izvrstni pianisti. Na radijskem koncertu se bomo zdaj posvetili poslušanju izbranih glasbenih del dveh skladateljev iz Ukrajine, Viktorja Kosenka iz prve polovice 20. stoletja in Miroslava Skorika, ki je ustvarjal v drugi polovici 20. in v prvih dveh desetletjih 21. stoletja. Viktor Stepanovič Kosenko se je rodil leta 1896 v Sankt Peterburgu, živel je v Varšavi, Žitomirju in Kijevu. Ustvaril je več kot 100 klavirskih skladb in skupaj več kot 250 glasbenih del v različnih zvrsteh in oblikah poznoromantičnega sloga. Kosenko je bil mojster lirične glasbe, odrasel je pod vplivi glasbe Frederika Chopina, Ludviga van Beethovna, Franca Schuberta in Johannesa Brahmsa, ukrajinske in ruske ljudske glasbe, na njegove prve skladbe pa so v veliki meri vplivala dela skladateljev, kot so bili Aleksander Skrjabin, Peter Ilič Čajkovski, Sergej Rahmaninov in njegov rojak Mikola Lisenko. Viktor Kosenko se je začel učiti igranja na klavir leta 1905 pri zasebnih učiteljih, 3 leta pozneje pa pri Aleksandru Mihalovskem, profesorju na glasbenem konservatoriju v Varšavi. Leta 1915 je nato začel študirati klavir na konservatoriju v Sankt Peterburgu, kjer je prevzel strokovno komisijo z neverjetnimi sposobnostmi branja not, saj je lahko po enem pogledu note odložil in nato skladbo zaigral po spominu, pri tem pa je imel izjemno sposobnost za glasbeno transpozicijo. Posebej so hvalili tudi Kosenkove pianistične sposobnosti, skladateljsko znanje in spretnosti ter popolni posluh. Po diplomi na konservatoriju se je leta 1918 z družino preselil v Žitomir na severu zahodne Ukrajine, kjer je poučeval klavir in glasbeno teorijo na glasbenem tehnikumu in poznaje v Žitomirju postal direktor glasbene šole. Tam je tudi ustvaril številne vokalne, klavirske in komorne skladbe, romance in sonate za violino in za violončele, glasbo za otroke in za gledališče. Ustanovil je tudi glasbeno društvo, vodil svoj klavirski trio, vokalne kvartete in celo simfonični orkester, ob tem je bil pianist v različnih glasbenih ansamblih. Leta 1922 se je v Žitomirju predstavil s svojimi avtorskimi skladbami, kot virtuozni pianist in s svojim klavirskim trijem pa je od leta 1923 6 let gostoval po vsej Sovjetski zvezi in izvedel več kot 100 brezplačnih koncertov. Zaradi ustvarjalnih konfliktov s stalinističnim režimom se je preselil v Kijev, kjer je postal leta 1929 komorni glasbenik in analitik na Inštitutu za glasbo in dramo Mikole Lisenka. Leta 1932 profesor klavirja in komorne igre, nato pa še glasbene analize. Glasbene in glasbeno-teoretske predmete je nato poučeval na Kijevskem glasbenem konservatoriju. V 30-ih letih se je razvil tudi kot skladatelj, v Kijevu se je posvečal skladanju simfoničnih del, kot je herojska uvertura, s katero se je širše uveljavil, priredil je tudi številne ukrajinske ljudske pesmi. Leta 1935 so iz njegovega stanovanja v neposrednem prenosu predvajali radijski koncert njegovih skladb.
Po dolgem boju z rakom je leta 1938 umrl, ko je imel šele 42 let. Glasba Viktorja Kosenka povezuje poznoromantične značilnosti z intonacijo slovanskih ljudskih pesmi in vplivi zahodnoevropske glasbe. Njegova vokalna, komorna in simfonična dela so med najvplivnejšimi skladbami, ki so nastala v takratni sovjetski državi. Med izstopajočimi deli so tudi simfonična moldavska poema, koncerta za violino in za klavir, triji, godalni kvarteti, med njegovimi vokalnimi deli številne balade, zbori in priredbe ljudskih pesmi. Kosenko je bil zelo priljubljen skladatelj, hkrati pa klavirski virtuoz, solist in komorni glasbenik, ob tem je tudi veliko poučeval. Sodobniki so hvalili njegovo briljantno klavirsko tehniko in izrazito mogočno umetniško interpretacijo. Postal je vodilna osebnost širše misleče umetniške inteligence v sovjetski glasbi 20. stoletja, po njegovi smrti pa so izdali celovito zbirko njegovih del. Viktor Kosenko je zapustil 4 izstopajoča komorna dela, sonato za violončelo in klavir, sonato za violino in klavir, klasični trio in sonato za violo in klavir. Poslušali bomo sonato za violino in klavir v A-molu opus 18 iz leta 1927, ki obsega 2 stavka kontrastnih oblik in značajev. Allegro, un poco meno mosso in andantino semplice. Igrala bosta violinistka Oksana Pečeni in pianist Denis Masljuk. Thank you.
Poslušali smo sonato v Amolu opus 18 v dveh stavkih Viktorja Kosenka, ki sta jo zaigrala violinistka Oksana Pečeni in pianist Denis Masljuk. V naslednjem glasbenem sklopu bomo poslušali razpoloženski skladbi Miroslava Skorika, ki je bil skladatelj, dirigent in pedagog. Rodil se je leta 1938 v Lvovu, ki je bil takrat del Poljske. Njegova starša sta se izobrazila na univerzi na Dunaju in postala pedagoga. Njegov oče je bil zgodovinar in etnograf, mati je bila kemičarka. Ljubiteljsko pa sta se ukvarjala z glasbo. Mati je igrala klavir, oče pa violino. Miroslav je od zgodnjega otroštva odraščal obdan z glasbo. Njegova prateta je bila tudi slavna operna diva 20. stoletja, ukrajinska sopranistka Solomija Krušelnicka. Miroslav Skorik je začel leta 1945 obiskovati glasbeno šolo v Lvovu, dve leti pozneje pa so družino premestili v Sibirijo, kjer je Miroslav odraščal do leta 1955, ko so se vrnili v Lvov. Na tamkajšnjem glasbenem konservatoriju je študiral med letoma 1955 in 60, študiral je glasbeno kompozicijo in glasbeno teorijo. Njegova profesorja sta bila Stanislav Ljutkevič in Roman Simovič. Za diplomo je napisal kantato Vesna, pomlad, za soliste, mešani zbor in orkester na verze ukrajinskega pesnika Ivana Franka. Leta 1960 je začel študirati v podiplomskem raziskovalnem programu na Moskovskem glasbenem konservatoriju pri skladatelju Dmitriju Kabalevskem. Skorik je v štirih letih študija napisal številne skladbe v različnih zvrsteh in oblikah, simfonična, vokalna in komorna dela. Med njimi so Suita v D-duru za godala, sonata številka 1 za violino in klavir, partita številka 1 za godala in priljubljena klavirska burleska, ki je obvezno delo pri pouku in na več klavirskih tekmovanjih, kot je na primer mednarodno tekmovanje mladih pianistov v spomin na Vladimirja Horovica v Kijevu. Skorik je leta 1963 postal najmlajši član Narodne zveze skladateljev Ukrajine. Po diplomi na Moskovskem konservatoriju leta 1964 je postal najmlajši profesor na konservatoriju v Lvovu, kjer je ostal do leta 1966. Takrat je postal profesor na Kijevskem konservatoriju, kjer je predaval sodobne tehnike v harmoniji vse do leta 1988. V doktoratu, ki ga je dokončal leta 1964, se je osredotočil na glasbo Sergeja Prokofjeva. Za svoj koncert za violončelo je leta 1987 prejel najvišje ukrajinsko priznanje Ševčenkovo nagrado. Napisal je tudi knjigo Strukturni aspekti akordov v glasbi 20. stoletja, ki je izšla v Kijevu. Miroslav Skorik je skladal v sodobnejši glasbeni govorici, ki je vključevala tudi značilnosti nemške, valeške, angleške in vzhodnoevropske glasbene tradicije. Iz tri stavčne suite Miroslava Skorika bomo poslušali Kolskovo, Uspavanko in Vals Valček. Predstavila nam jo bosta violinistka Oksana Pečeni in pianist Denis Masljuk. Thank you.
Violinistka Oksana Pečeni in pijanist Denis Masljuk sta zaigrala Uspavanko in Valček Miroslava Skorika. Iz zakladnice sodobne slovenske glasbe pa poslušajmo tri skladbe enega najopaznejših slovenskih skladateljev, aranžerjev in violinistov ter pedagogov Janija Goloba. V skladateljevem obsežnem opusu so številne skladbe za orkester, za komorne zasedbe, vrsta vokalno-instrumentalnih del, oper, baletov, zborovskih skladb in del za solistične instrumente. Skladatelj Jani Golob v svoji glasbeni govorici povezuje in združuje značilnosti različnih glasbenih slogov in tehnik, pogosto pa v svoja dela vključuje tudi motive in teme slovenske ljudske glasbe. Golobov opus poleg vrste komornih in orkestrskih del obsega tudi operno, scensko, filmsko, zabavno glasbo ter priložnostno glasbo za televizijo. Širšemu občinstvu v Sloveniji je znan tudi po svojem prispevku v zabavni, filmski in televizijski glasbi, za katero je pisal izključno glasbo in aranžmaje, medtem ko so besedila pisali drugi. Veliko je ustvarjal tudi za film. Jani Golob je leta 1982 zasnoval tri skladbe za violino in klavir v glasbeni govorici, ki ostaja razširjeno tonalna z značilno tematsko motivično obdelavo. Skladatelj Jani Golob je napisal tri skladbe za violino in klavir po prvem naročilu, ki ga je dobil. Novo delo je naročil violinist, dolgoletni profesor violine in prijatelj Primož Novšak, takrat že koncertni mojster enega najboljših svetovnih orkestrov Tonhalle v Švici. Delo sta prvič izvedla s pianistom Asijem Bertonsljem v Viteški dvorani v Ljubljani in februarja 1983 posnela prav tukaj v radijskem studiu 13.
Nocoj bo Golobove tri skladbe s pianistom Denisom Masljukom izvedla violinistka Oksana Pečeni, nekdanja sijajna študentka Primoža Novšaka. Tri skladbe niso zasnovane v sonatni obliki, ampak v treh stavkih z naslovi Nocturno, Scherzo in Finale, od katerih je prvi stavek izrazito meditativnega značaja. Thank you.
Poslušali smo tri skladbe Janija Goloba, ki sta jih izvedla violinistka Oksana Pečeni in pianist Denis Masljuk. Skladatelj, pianist in dirigent Miroslav Skorik je bil med profesionalno glasbeno potjo dejaven tudi v Narodni zvezi ukrajinskih skladateljev. Z Evgenom Stankovičem je bil med letoma 2004 in 2010 sopredsednik Zveze skladateljev Ukrajine. Leta 1996 se je z družino preselil v Avstralijo in pridobil avstralsko državljanstvo, poznaje pa se je vrnil v Ukrajino. Med letoma 2011 in 2016 je bil umetniški direktor Kijevske operne hiše. Preminil je 1. junija leta 2020. Za izjemne glasbene dosežke je prejel naziva Ljudski umetnik Ukrajine in heroj Ukrajine. Ob koncu radijskega koncerta poslušajmo zvočno privlačni španski ples, ki odseva značilnosti španskih ritmov, melodij in harmonskih barv. Miroslav Skorik ga je posvetil Lesi Ukrajinki, pesnici, dramatičarki in prevajalki, avtorici drame Kamniti gospodar, ki je bila dejavna v civilni družbi ter feministična in politična aktivistka. Thank you.
Temperamentni španski ples Miroslava Skorika sta ob koncu radijskega koncerta izvedla violinistka Oksana Pečeni in pianist Denis Masljuk. Pianistu je prijazno obračal note mladi glasbenik Lucijo Žganec. Po koncu radijskega koncerta v komornem studiu pa poslušamo pogovor z umetnikoma. Komorni studio. Spoštovana umetnika, iskrene čestitke za vajin izjemen koncert, za izvedbe skladb iz Ukrajine, Poljske in Slovenije, predvsem pa za premierno slovensko koncertno izvedbo del Viktorja Kosenka in Miroslava Skorika. Oba prihajata iz Ukrajine, vsak z drugo zgodbo, z drugačno potjo, pa me zanima, kako je prišlo do vajnega sodelovanja, kako dolgo se poznate in kako sta začela sodelovati kot glasbena partnerja, sodelavca. Izvolite, Denis. Hvala. No, sem vesel, da lahko igram z Oksano. Že poznava vrsto let in približno 3-4 leta nazaj sva začela tudi skupaj nastopati in seveda to je ogromen užitek z njo igrati. Je čudovita glasbenica in je zanimivo imeti popotovanja po različnih obdobjih in različnih zvrstih klasične glasbe. In zdaj imamo priliko igrati čudovit program, mešan iz različnih držav. Tako da upam, da še bova kaj sodelovala in me prav zanima, kaj še bo prihodnost nam prinesla. Gospa Oksana, ste si že želeli igrati z gospodom Denisom že prej? Preden ste se srečali recimo tudi v ciklu Carpe Artem ali drugod? Absolutno mu vračam komplimente nazaj, da predvsem užitek je igrati s pianistom, ki ob katerem se kot violinistka počutim zares varno. Mogoče ta beseda zveni preveč šolsko, ampak opisuje občutke, kajti je to kar velika redkost, da se človek res varno počuti ob pianistu. To pomeni, da je Denis perfekten in je vedno 100%. In potem lahko samo se res povežem z njim in se popolnoma na njega zanesem. Res. In sem ga, njegovo ime sem zasledila, ampak naju nekako pot ni združila, dokler naju ni Carpe Artem. In sem prav rekla takrat organizatorju, sem rekla, si mi prebral misli. Sem si prav to želela. Fino, da zdaj lahko razvijata to glasbeno partnerstvo, pa mi se morda ozrli po nocojšnjem sporedu, ki sta ga imenitno predstavila tako raznoliko glasbo, kot ste omenili, od kontemplativnih, introvertiranih delov do zelo razgibanih, virtuoznejših, tudi dramatičnih. Pa mi zanima, kako sta se odločila sestaviti ta nocojšnji program, da sta nekako našla eno tako komplementarnost del. Kako ste sestavili? Seveda, ker namen našega koncerta je bil slovanski skladatelj, to je bil prvotni namen. Verjetno v drugačnih okoličinah bi bilo kar velik del, veliko ruske glasbe prisotnih v tem koncertu, kar pa zdaj trenutno nemogoče zaradi določenih okoličin. Vseeno pa, glede na to nesrečno okolišino, smo pa najdli veliko zanimivih stvari, do katere smo se obrnili in najdli te redko izvajane skladbe, naprimer čudovito romantično skladbo Sonato od Kosenko, tudi tri skladbe od Janija Goloba, ki je predlagala Oksana. Tako da cel program je kar zanimivo, ekspromptom je uspel in v bistvu po moje zelo lepo te skladbe dopolnjujo ena drugo. Tudi sicer skladba od romantike do 21. stoletja pravzaprav sta predstavila širok diapazon glasbe različnih obdobij, vendar pa tudi to emocionalno vrednoto
obeh skladateljev iz Ukrajine, recimo, ki smo jih zdaj lahko spoznali, prej še nekako pri nas neznana, pa vendar ste nam odstrli pomemben del komorne zakladnice za violino in klavir iz Ukrajine. Ja, v bistvu je malo žalostno, da se je moralo zgoditi nekaj tako grozovitega, kot je vojna, da sva se mi dva ozrla v to zakladnico. Lahko bi se tudi že prej, ampak sva v bistvu hvaležna na nek način, da temu koncertu in te priložnosti. In preostala skladatelja sva pa izbrala po zelo, Poljaki zelo podpirajo Ukrajino, Jani Golob je pa dolgo, z njim dolgoletno sodelujem, izvajala sem njegov koncert in vrsto del in ta naveza s profesorjem Novšakom in se mi je zdela to ena taka res skladba z dušo in ker tudi profesor Novšak je takoj odprl svoje srce, ko se je začela vojna v Ukrajini in je zelo velikodušno pomagal Ukrajini. Vino pa je, da ste se oba odprla tej glasbi, ki je nekako tudi vama najbližja, recimo tudi glasba skladateljev, ki so bili tudi sami violinisti ali pa sami pianisti, kot smo tudi slišali nocoj, da sta dejansko res, to je glasba, ki jo vidva zelo dobro poznata, ki vam je gotovo zelo blizu, tudi v partnerstvu, v duo. Je, se pozna, ali skladatelj obvlada inštrument, koliko obvlada in kakje možnosti da izvajalcu in kaj vse lahko izkoristi. Po moje tudi se sliši in takem, naprimer, ko Senka v velikem romantičnem stilu je napisana sonata, katera je kar zahteven zalogaj in za pianista in za violinista, vsekakor, ampak rezultat pa prav čudovit in se splača vložiti toliko velik truda, da ta glasba zaživi in pride do izraza. Če se morda ozremo nekoliko na kratko vsaj na povajnih glasbenih poteh, da ste se razvila kot profesionalna glasbenika, vsak ste imela drugačno pot, vi ste bili že kot otrok tukaj v Sloveniji v šoli, gospod Masljuk pa daljša pot recimo po drugih državah, predno ste prišli v Slovenijo, pa me zanima, kako ste se nekako zdaj tukaj privadili oziroma uspeli najti svoje mesto kot pianist, kot pedagog, da lahko tudi pomagate mlajšim, ki uspehe doživljajo na različnih tekmovanjih, tako da ste zdaj nekako celovit glasbenik tudi v tem pogledu od pedagoga, komorni glasbenik, solist z orkestri. Ja, jaz sem vesel in sem srečen, sem v Sloveniji, da lahko se odistvujem na različne načine in tudi to vse, kaj ste povedali, te vse različne delčke nekako glasbenega življenja dopolnjuje in pomaga in razvija in drugemu, ker kot glasbenik, koncertant lahko znam določene stvari videti drugačne in pomagam razkriti mladim glasbenikom in tudi delo z njimi, kdaj mi skupaj delamo nekako skupno potovanje po različni glasbi, to tudi meni pomaga videti določene stvari, katere drugače bi spregledal. In seveda možnost igrati komorno glasbo s takimi glasbeniki kot Oksana, čudovit del in to je posebno doživetje, ker pa kot solist tudi nimaš te prilike. Te čudovite stvari, ki je mikroreakciji na podzavesti, ki vse dogaja in kam to vse pripelje, kot neko zelo zanimivo in neznano potovanje vsakeč kot prejšnjote neke skladbe. So bili kakšni pomembni ljudje na vaši glasbeni poti, ki so nekako prispevali k temu, da ste se odprli tudi za komorno glasbo in prišli recimo v Slovenijo, kako je prišlo do tega, da ste prišli recimo sem dejavnik, kakšna prelomnica, menik v vašem življenju? Več ljudi in zdaj ne bi govoril o kem tako posebej, da bi bilo škoda pozabiti enega drugega glasbenika, kateri tudi vplival name.
Ampak to vse to zanimive izkušnje in v bistvu, katere razvijajo in pianisti zelo pogosto se obražujejo kot solisti in tako si niti ne predstavljajo, kakšne bogatstvo glasbe okrog njih obstaja. In to nevrjetno koristno in lepo se poglobiti v ta neskončni ocean. In te vse prilike so zelo, zelo me obogatijo in z veseljem čakam kjerokoli priliko igrati komorno glasbo. Vi ste prišli v Slovenijo že kot zrel glasbenik, pianist, medtem ko gospa Pečeni pa je prišla še kot deklica in v bistvu se vi pa tukaj nekako doživljali celotno izobražovanje od začenši z poukom v nižji glasbeni srednji šoli pri očetu in kako je potem potekal ta vaš razvoj, nekako, če nekako postavite samo tiste prelomne točke ali menike do profesionalne violinistke? Jaz sem violino izbrala že pri 3 letih. Ampak moj oče, zato ker ni imel časa in ker je izjemno moder človek in je vedel, da na eno sodelovanje kot profesor in študent oziroma učenka bo močno načelo na en čudovit odnos oče hči. Zato se temu izogibal. Zato sem jaz v Kijevu po vztrajnem moledovanju, da me le piše ta v glasbeno šolo, je bila mati tista, ki me je peljala, tako da sem s 5 leti in pol začela igrati violino. In leta 91, ko smo se preselili iz Ukrajine, starša sta iskala način, da bi hči peljala v Evropo. Takrat, ne bom zdaj se šla v politiko, razpad Sovjetske zveze, samosvojitev Slovenije in Slovenija bila splet okoliščin, v bistvu na ključe, oče je naredil audicijo v SNG Maribor za koncertnega mojstra, katero mesto dan danes zasedam jaz in smo se na vrat na nos preselili in se je začela najena, nežno se bom izrazila, najena 10-letna kalvarija, ki je načela najen odnos, tako da je moj oče že gledal vnaprej, ampak zelo naporno je bilo, kajti jaz sem bila zelo naporna učenka, sem vedno imela svoj prav in zakar mi je v bistvu danes žal, da sem toliko časa porabila za pregovarjanje z očetom, ki je vse vedel, jaz pa v bistvu še ničesar. Ne? Ampak kot otrok sem menila, da vem vse. In tako da po teh 10 letih mučenja en drugega sem jaz šla za 2 leti v Graz, v Borisu Košnirju, izjemnemu profesorju. Vendar nekako je zame že Slovenija bila ena vrste nekaj časa tujina in se nisem predstavljala življenja v Avstriji in sem si želela vrniti v Slovenijo. Profesor Primož Novšek je bil, vsi vemo, takrat še delujoči koncertni mojster Tom Halle Curih, njegovo ime je krasen razred imel, čudovite študente in sem si želela prav k njemu. Tako da sem se vrnila v Ljubljano in sem zelo hvaležna v bistvu študiju v Ljubljani, kaj ti mi je ogromno omogočil solističnih nastopov, komornih in tako naprej. Z očetom pa imava čudovit odnos sedaj in ga tudi še dan danes vprašam za kakšen nasvet in tokrat se pa držim temu načelu, vem, da nič ne vem in če sem ga prosila za pomoč, sem ga zato, ker vem, da on ve bolje od mene. Torej, zdaj to cenite bolj. Sicer pa ste zdaj sami koncertna mojstrica, ko ste povedali, to zdaj že bistvo od sezone 2013-14 in seveda je tukaj pomenilo vaše delo koncertne mojstrice tako pri opernih predstavah kot na simfoničnih koncertih, ki jih redno izvajate. Morda lahko strnete nekaj bistvenih značilnosti oziroma obveznosti, ki vas pred tem čakajo. Pred temi predstavami ali pa koncerti? Ja, predvsem moja naloga je urediti lokovanja, da bomo vsi v isto smer vlekli lok. Tako da v bistvu vsakeč strahom zamem novo opero
In odprem note, rečem, ok, dobro, so že neka lokovanja noter, ne rabim cele opere, naprimer, na novo narediti ali simfonije. Tako da to bi bila moja prva naloga, pa predvsem vedno si poslušam, če ne poznam, seveda, skladbe, ker sem že na prvi vaji, držim se tega načela, da sem že na prvi vaji 100% pripravljena, da sem lahko neke vrste tudi vzgled ostalim kolegom, kaj ti, kaj bi rekli, okay, če koncertna mojstrica ni pripravljena, pa tudi mi ne rabimo, ne. Tako da, ja, in potem, jako vodim, sugeriram svoje sekcije tudi ostalim, dialog z dirigentom. Kaj drugače med, če gre za opero ali simfonični koncert? Drugače je. Zelo laično bom povedala, da bo tudi širša publika razumela. V operi igramo tišje, v simfoničnih koncertih pa lahko igramo precej glasneje. Res, mislim... Se ker, lahko odprete... Ja, in tudi zvokovno in smo na odru, smo mi orkester, smo solisti. Ne? V operi pa res so solisti tisti, ki jih skoraj včasih na trenutke, da tisti pianistisimo, komaj se dotaknemo, prav pipkamo, da ne bi soliste zmotili s preglasnim igranjem. In je to za naš orkester izjemno pomembno, da smo solisti na odru in da imamo naš simfonični cikl. S tem se orkester ohranja formo in se zvokovno razvija. Gospod Masljuk, poleg tega, da zelo veliko muzicirate na različnih koncertih, tudi solistično, tudi v tujini, po komornih zasedbah, seveda veliko časa posvečate svojemu pedagoškemu delu, intenzivno delate z mladimi. Kako, recimo, kakšen je način dela z mladimi pianisti in pa še morda o tem, kako ob tem še najdete čas tudi za skladanje? Prvi del vprašanja. Z mladimi glasbeniki je zelo zanimivo delati, ker poskušam razumeti značaj od vsakega, ker ima zelo veliko stvari, vsak karakter zapovedati in vsak človek ima zelo veliko takih lepih presenečenj v sebi. In moja naloga je biti toliko pazljiv in starejši kolega, da jaz samo ne nadomestim njihov vidik z mojim pogledom, ampak razvijem, da vsak ima svoj pogled, svoje razumevanje. Naprimer, obvezno mora kaj vprašati, zelo veliko se pogovarjava. Nikoli ne sme biti tako, da jaz ukažem, da naigrajo na sam določen način ali pa kaj. Če nekomu ni všeč, pa ima kakšne svoje predloge, more obvezno to povedati mi. Obgovorimo to, da vsak izoblikuje s časom in z leti zelo se to pozna, svoj pogled. To slišim in zelo me veseli od starejših študentov, ki so že končali in zdaj ali delajo bakalavrat ali se magistrirajo. Nekateri drugič, tretjič na določenih akademijah, tako, da so oni določene stvari, zdaj mi pove, aha, zdaj čez par let točno sem dojel pa dojela, kaj takrat treba bilo narediti. Ampak zelo smo veseli, da zdaj naši današnji profesori nimajo problem z nami, ker mi že kot glasbeniki imamo svoj koncept z prve ure, imamo svoj pogled in lahko tudi povemo, zakaj stojimo za to interpretacijo in zakaj je to tako zanimivo. In po moje takšen prestop se splače, kot jaz vidim, ker takih mladih glasbenikov, kateri so šli študirati naprej, je kar velik, tam približno okoli 10 glasbenikov, kateri so šli za 20 let dela, šli naprej. In bojo tudi mladi kolegi, kateri meni jih zanimivo poslušati že zdaj, kot zreli glasbenike kolege. Seveda pisanja to druga stvar, katera pride od ukvarjanja s toliko količino glasbe in nekako da svoje ideje, svoj navdih in seveda tudi oddih od te glasbe, katera že obstaja in to je tudi zanimiva stvar, narediti nekaj, kaj ni še bilo
zapisati, se ukvarjati s temi stvarmi, preveriti svoje moči na odru. In odr potem seveda s časom razstave na mesta, ki je bilo posrečeno in neposrečeno. Kot nikoli ne veš, kaj te čaka, ampak to je prav zanimivo. In tudi pisanje odkrije čist nov pogled na glasbo sploh, ker jaz mislim, da vsak interpret bi mogel vsaj par not probati napisati, ker to je neprecenljiva stvar. In pišete predvsem za klavir, torej da sami igrate ali tudi za kakšne komorne skupine? Trenutno sam za klavir, ampak mogoče časem se kaj bo razvilo. Bomo videli. Oba sta se srečala, ko ste že omenila tudi v tem ciklu Carpe Artem, zdaj že 10 let, kjer imate zelo zanimive programe, tudi neznana dela, pa manj znano glasbo, nekako predstavljate zelo različne stile, pa me zanima to sodelovanje v komornih skupinah, kot je v ciklu Carpe Artem, pa tudi sicer, da predstavljate manj znane programe, pa novo glasbo, tudi da vas to nekako tudi glasbeno zanima, nekaj novega igrati, pa nekaj manj znanega. Seveda, jaz mislim, da vsak glasbenik hrepeni po nekaj novega dobiti. Ni sam znanje deli, ampak odkriti nekaj novega. Seveda, včasih te odkrivanja so bolj posrečene, včasih manj posrečene, ker spet čas stavi na svoje mesto, kaj je bolj vredno, manj vredno. In to je zanimivo. Tudi dobro vedeti za skladatelje, da v bistvu mi izvajalci želimo igrati nove stvari. Zdaj bi pa še vas vprašala, to kot sem že prej izpostavila za komorno glasbo. Kaj vas tukaj v komorni glasbi še zdaj nekako motivira za nove projekte? Vi imate stalno skupino oziroma kvintet, ne vem, gospod, če tudi sodeluje stalno ali bolj v duih, če morda nekaj spregovorite o teh najnovejših sodelovanjih, recimo v komornih duih ali pa večjih skupinah, poleg tega, da zdaj igrata skupaj. Naju je Carpe Artem, to nisem, naju je povezal, absolutno, in vsak koncert je nekaj drugačnega, zanimivega. Svajala sva tudi Brahmsa, Beethovna, ampak tako da Carpe Artem ni zdaj samo neka nova dela, ampak res poveža določene glasbenike nas med seboj, tudi preko tega se spoznamo in potem ta sodelovanje obrodijo sadove, tako kot je v najenem primeru. Imate tudi vi lahko kakšne ideje, sugestije recimo za naslednje programe, projekte, sporede morda v tem ciklu ali pa tudi drugem, če recimo snujete kakšne programe tudi sami, da bi lahko predstavili nekaj drugačnega? Ja, tudi tukaj je zanimivo, ker odvisno od koleg, prijateljev glasbenih, s katerim sodeluješ, katere oni imajo preference, v kateri vodi jih vleče. In je tudi zanimivo, tudi s časom, da določena glasba, naprimer, dozori noter, da je želja in ogromna moč, ne vem, določene skladbe, naprimer, da nujno moraš jo izvajati, obvezno. In to je močneje. Potem iščeš kakšnega prijatelja, s katerim bi lahko to zaigral. Recimo, kakšna skladba od Schuberta. Ogromno glasbe, ampak to tako, ni vsako skladbo v vsakem trenutku lahko zaigraš in za različnim obdobjem to se kaj spreminja. Zelo zanimivo, v bistvu, lahko je bil en dolg pogovor, kako ne sem glasbenike zbirajo skladbe, kako skladbe zbirajo glasbenike, ko bi radi zaživeli. Tudi vi čutite, da vas glasba kliče sama, skladbe, ki vas nagovorijo? Ali pa skladatelji, ki vas nagovarjajo? Jaz v bistvu kar prepustim toku in zaenkrat me, pa predvsem v zadnjem obdobju me tako res lepo plavam s tokom in kar ljudje prihajajo v moje življenje, nova poznanstva, nova sodelovanja in ja, tudi ne, veliko užitek je, da lahko interpretiraš nekaj še neslišanega v bistvu in iskreno danes sem imela še največ treme pri tiste prijetne treme, ki je vedno prisotna, ne bomo zanikali, da ah, kje, to pa že dolgo, ne, ah, jaz. Vedno je prisotna tista pozitivna trema in pri prvi skladbi, pri Vinjavskem je še bilo
Največ, pa ne zato, ker je bila prva skladba, ampak zato, ker je najbolj znana. In potem pri sonati sem se pa že čisto sprostila in tista misel, ki je preletela skozi mojo glavo, je bila, ah, saj tudi če kaj, saj nihče še tega ni slišal. Malo tak naivno, otroško, ampak krati me pa je tako umirilo, da sem rekla, sem se samo sprostila in daš sebe lahko. Če vzameš Brahmsov violinski koncert, vedno reče, poslušaj Oistracha, kako ga je igral, poslušaj tega. In imaš ogromno enih posnetkov in kako doseči oziroma preseči kakšnega Davida Oistracha, to je skoraj nemogoče. V tem pa lahko res kosenko ali skoraj k sebe daš, interpretiraš po svoje in tako kot potem bojo čez leta govorili, poslušaj, kako je Oksana to igrala, tako je treba. Gospod Masljuk, vi ste igrali že tudi z več orkestri, tudi v Sloveniji, ne, v Mariboru, pa v Kopru, pa seveda tudi v Ukrajini, še vedno, ne, tudi se menili z temi državnimi simfoničnimi orkestri, pa v Belorusiji tudi. Pa sicer, mislim, tudi v Nemčiji ste nekako prepoznavni, tudi tam veliko krat nastopate. Kaj bi si recimo še želeli tako v Sloveniji, morda tukaj, ko živite, da bi imeli morda še več možnosti nekako nastopiti z orkestri ali pa kakšne druge možnosti za igranje, recimo? Zmeraj se odpirajo kakšne možnosti in zdaj so bili težki časi glede s korono, ko glasbeniki bili nekako zaprti in samo nekako čez radijski oddaj sploh živeli in probali doživeti glasbo in se z njo deliti, kaj je bilo zelo dolgo časa onemogočeno. Tako da bomo videli. In so potekali različne pogovori, ampak zdaj celo življenje glasbeno postaja bolj aktivno, ker ljudje ženi te izkušnje in nič ne more nadomestiti živega druženja ob glasbi, če izvajalec dela iskreno na visokem nivoju. Obstajajo seveda tudi koncerti skladatelju, ki smo jo danes poslušali, to se pravi tudi Kosenko, ne, tudi Skorik in tako dalje, in drugi, tako ukrajinski, kot tudi še drugi skladatelji, ki njihovih koncertov niti še ne poznamo dovolj. Ja, tudi to je in kot sem že rekel, mi smo glasbeniki, raziskujemo in smo veseli odkriti kakšne take skrite dragulje, kaj se je tudi danes nam se posrečilo. No, nocoj ste nam predstavila veliko, odstrla veliko še neznane glasbe, dragocenih del, ki jih bomo poskušali še bolj predstaviti in našemu poslušalstvu in gledalstvu in predstaviti občinstvu. Morda bi v ob koncu prosila še, da nam poveste nekaj o vaših naslednjih glasbenih projektih, morda kakih snemanjih ali pa kakšnih koncertih ali pa karkoli imate nekako v pripravi za naprej, za naslednje, to sezono ali pa za naslednjo, kaj recimo snujete, kaj vas, tisto, kar vas najbolj umetniško vznemirja zdaj? Trenutno se zelo veselim možnosti igrati dva čudovita dela za čelo in klavir, to je Arpeggione sonata Schuberta, katere nisem še nikoli igral. In tudi Prokofjeva sonata od Schuberta, katera tudi zelo taka skrivnostna skladba, je ogromna zgodba sama v sebi. Te dve skladbe bova izvajala z Martinom Sekurjem, zelo se veselim tega koncerta. Tudi imam določene solistične projekte, in zdaj verjetno takšno obdobje, da v moje glavi živi veliko Schuberta in če bo kakšna prilika in počasi se tudi odpirajo te, jaz bom delil moje navdušenje tudi s poslušalci. In ko igrate solistične recitale, kateri so recimo tisti skladatelji, ki jih najraje vključite v programe, ste omenili Schuberta, morda? Ja, to je zanimivo. Vsako leto se spreminja. Glasbo je zelo veliko. Jaz imam v repertoarju tam približno 15-16 recitalov v glavi že naštudiranih. Ampak v določenem obdobju ne morem vsega igrati, ker naprimer kakšne skladbe, kateri so bili zelo zanimivi in zelo dobri, kateri sem igral recimo 4-5 let nazaj, zdaj mi nekako zgledajo prazni.
In eni drugi skladatelji zdaj imajo prioriteto in to se zelo spreminja. V tem trenutku verjetno Schubert za me. Jaz ne vem, kaj bo naslednjega leta in se veselim tega presenečenja. Mi tudi? Ja, klasika, predvsem... romantika ali tudi sodobne še glasba? Ja, se predvsem želim, da bi še z Denisom kaj v kratkem posnela, naredila. Čaka me en zanimiv projekt, ki ga že nekaj časa občasno se dobivamo. Namreč mi je veliko zadovoljstvo, da igram v triju z prvim klarinetistom Minhen Filharmoniker, Laszlo Kutijem in japonsko pianistko Kemi Murakami, ki je iz Minhna, tako da bosta prišla kolega, bomo imeli intenzivne vaje in imamo decembra koncert v kulturnem domu Nova Gorica, decembrske Carpe Artem, potem v Avstriji recital s pianistom Paulom Kačnovim, ki je tudi Ukrajinec in naj je tudi v bistvu avstrijski organizator povezal in organiziral. Nisva se poznala, sva se dobila na odru, ker sva oba iz Kijeva iz Ukrajine in sva imela en dobrodelni koncert za sirote iz Ukrajine in tako, da naj je ponovno angažiral. In tako da december bo pester. Poleg seveda ogromno koncertov v službi. Odhajamo v Prago konec novembra gostovati z orkestrom. Tako da decembra bomo v Zagrebu in bo veseli december. Tudi vi ste aktivni poleg Slovenije še tudi izven, ne, po Evropi. Ja, ja. Imate tudi še koncerte. Tudi v tujini, ja. Ampak to vse, ko sem pravil, v pripravljanju, ker počasi se oživlja glasbeno življenje. Tudi v tujini, podobno kot v Sloveniji. Gospod Oksana Pečeni, gospod Denis Masljuk, želim vam še veliko skupnega muziciranja in uspešnih koncertov in najlepša hvala za koncert in za pogovor. Hvala. Najlepša hvala vam. Hvala. Komorni studio. Poslušali smo pogovor Tjaše Krajnc z nocojšnjima umetnikoma, violinistko Oksano Pečeni in pianistom Denisom Masljukom. Spoštovani poslušalke in poslušalci, to je bil 29. koncert v Komornem studiu, ki smo ga posvetili glasbi za duo violine in klavirja treh prijateljskih slovanskih narodov, ukrajinskih skladateljev Viktorja Kosenka in Miroslava Skorika ter Henrika Vjenjavskega iz Poljske in sodobnega slovenskega glasbenega ustvarjalca Janija Goloba. Za pozornost se vam zahvaljujemo glasbeni producent Boris Rener, mojster zvoka Matjaž Mastnak, asistent zvoka Gašper Vodlan in videosnemalec prenosa koncerta Matjaž Šercel, koordinacija Grega Peterka. Prenos koncerta sva povezovala urednica prenosa Tjaša Krajnc in napovedovalec, voditelj Igor Velše. Ostanite z dobro glasbo še naprej. Komorni studio.